Spoštovani gospe in gospodje, spoštovani predstavniki medijev, vsi skupaj prav lepo pozdravljeni v prostorih Galerije Družina na naši javni predstavitvi nove izjave Komisije pravičnosti in mir pri Slovenski škofovski konferenci. Najprej v svoji sredi prav lepo pozdravljam predsednika komisije, ljubljanskega nadškofa in predsednika Slovenske škofovske konference, monsignorja dr. Antona Stresa. Obenem lepo pozdravljam člane in članice naše komisije, najprej gospo Jožico Ličen, gospodično Mojco Perat in pa gospoda Ivana Kukarja. Ob tej priložnosti bi prav lepo pozdravil tudi njegovo ekscelenco apostolskega nuncija v Republiki Sloveniji, Santos Abrila y Castelloja. V napovedi je bilo tudi poslano medijem oziroma vsem vam informacija, da bo na tiskovni konferenci sodelovala magistra Stanislava Kukar, zaradi bolezni je nažalost odsotna. Današnji dogodek tiskovne konference, javne predstavitve, bo sestavljen iz treh delov. V prvem delu bo predstavljena sama izjava komisije, v drugem delu bodo predsednik komisije, gospa Jožica Ličen, na kratko osvetila različne vidike same izjave. V tretjem delu pa boste imeli priložnost vi, gospe in gospodje novinarji, predstavniki medijev, da predsedniku komisije in vsem sodelujočim zastavite svoje vprašanja. Kot ste bili že seznanjeni, je naša komisija pravičnosti in mir pripravila novo izjavo z naslovom Državljani imamo pravico do pravne in socialne države. Omenjena izjava je že 87. v vrsti in je ena izmed teh 87, s katerimi se Komisija pravičnosti in mir odziva na družbene dogodke v Sloveniji in širše. Ob tem bi rad poudaril tudi to, da bo 1. januarja leta 2011 Komisija obhajala 25. obletnico svojega delovanja. Tega dne je bila namreč naša komisija tudi formalno ustanovljena v sklopu tedanje Slovenske pokrajinske škofovske konference. Kot že rečeno, bomo sedaj prisluhnili glavnim poudarkom izjave. Izjavo ste verjetno že dobili, nekateri tudi že po elektronski pošti, nekaj izvodov pa mislim, da je še na voljo. Sedaj lepo vabim članico komisije, gospodično Mojco Perat, da nam predstavi vsebino naše izjave z naslovom Državljani imamo pravico do pravne in socialne države. Prosim. Državljani imamo pravico do pravne in socialne države. Že tretjo leto se soočamo z ekonomskimi in socialnimi posledicami svetovne finančne krize, ki je razgalila številne nepravilnosti v globalnih in nacionalnih gospodarskih sistemih. V nekaterih primerih je to eden od glavnih vzrokov za propad številnih velikih in malih podjetij, kot tudi za socialno ogroženost številnih delavcev in delavk ter njihovih družin v naši domovini. Vse več državljanov in državljank je prepričanih, da je glavni vzrok sedanjega stanja pomanjkljiva zakonodaja, ki na eni strani omogoča nepravičnost, pohlep in tako imenovane tajkunske prevzeme, na drugi pa izkoriščanje in pritisk na najbolj ranljive skupine – delavce, brezposlene, tuje delavce, študente, upokojence in bolnike. Čeprav obstajajo številne oblike socialne pomoči, je reševanje ekonomskih in socialnih problemov še vedno prepočasno in marsikje neustrezno. Člani Komisije pravičnosti in mir pri Slovenski škofovski konferenci poudarjamo naslednje. Za nadaljni razvoj naše države je nujna čimprejšnja vzpostavitev delovanja pravne države, ki je ključna z vidika skupne blaginje in pluralizma na gospodarskem, političnem, socialnem, zdravstvenem in kulturnem področju. Vladavina prava prav tako preprečuje delovanje vzporednih centrov politične in gospodarske moči, izkoriščanja skupnega dobrega v zasebne namene ter neenakost pred sodno vejo oblasti.
pravna država je neločljivo povezana s temeljnimi vrednotami pravičnosti in odgovornosti, kot tudi z okrepljeno vlogo etike na področju izobraževanja, politike, ekonomije in sodstva. Na vseh ravneh družbenega življenja je potrebno okrepiti odgovornost za prihodnost države. Država ni monopol določene partikularne skupine, temveč vseh državljanov. Doseganje novega družbenega soglasja na vseh ravneh skupnega življenja je zgodovinska nuja, ki zahteva strpni dialog in sklepanje kompromisov med vsemi generacijami. Vlada naj čim prej poglobi socialni dialog z vsemi socialnimi partnerji, kot tudi z najbolj ogroženimi skupinami državljanov. Vzpostaviti je potrebno enakost in pravičnost v sistemu socialne države, še zlasti na področju pokojninskih prejemkov. Vse dobrodelne in druge organizacije, ki pomagajo blažiti socialno stisko, naj svoje humanitarno poslanstvo še naprej opravljajo v duhu sodelovanja in pod enakimi pogoji, za kar mora poskrbeti tudi država na zakonski ravni. Okrepi in zaščiti naj se vrednota klasične družine in prav tako družinskega življenja. Mediji naj okrepijo svojo kritično in nadzorno družbeno vlogo. Vsi skupaj se moramo zavedati, da je potrebno breme gospodarske krize nositi solidarno in da so reforme obstoječega sistema na vseh področjih nujne in potrebne. Odgovorni naj zato zakonodajo in politiko vzpostavijo pravično porazdelitev bremena gospodarske krize ter čim prej sprejmejo odločitve, ki bodo koristile dolgoročnemu razvoju Slovenije. Takole, gospodični Mojci Berec, prav lepo zahvaljujem za predstavitev te izjave. Sedaj pa gremo na drugi del te naše predstavitve. Lepo vabim gospoda nadškofa, predsednika Komisije pravičnosti in mir, monsinjorja dr. Antona Stresa, da nam predstavi pomen današnje izjave. Hvala lepo za besedo. Najprej tudi z moje strani lep pozdrav vsem, ki ste prišli in se odzvali našemu vabilu, kot je že povedal voditelj. Tukaj sem predvsem kot predsednik Komisije pravičnosti in mir in ne kot predsednik Šofovske konference. Vrat bi rekel naslednje. Velika kriza, ki jo doživljamo, ni samo gospodarska in finančna, ampak je se vedno bolj razkriva kot kriza vrednot, zaradi katere pa je reševanje te gospodarske in finančne krize še oteženo. V katoliški cerkvi se zavedamo, da je ta kriza vrednot navzoča tudi v njeni lastni sredini. Saj smo del družbe, v kateri živimo, in s tem povezani z njo v sreči in nesreči. Vendar pa sedaj ni trenutek, da bi kazali s prstom na te ali one krivce, ampak da vsakdo poišče v svoji lastni sredini tiste pozitivne sile, ki lahko nam vsem pomagajo iz krize. Zato smo se v Komisiji pravičnosti in mir odločili, da damo svoj prispevek v obliki te izjave. Hkrati pa, da tudi sodelujemo na vseh drugih področjih in pri vseh pobudah v tej smeri. Tako je naša socialna akademija, ki deluje v okviru Društva katoliških izobražencev, že drugo leto zapored organizirala v mesecu septembru odmeven socialni teden. Na praznik Marijinega vnebovzetja na Veliki Šmaren smo škofje v svojih nagovorih prav tako pozvali k pravičnosti, solidarnosti. In v katoliški cerkvi je vse letošnje leto posvečeno, se pravi letošnje pastoralno leto, se pravi do poletja prihodnega leta, posvečeno solidarnosti, dejavni ljubezni in družbeni pravičnosti. Želimo okrepiti to delo po naših župnijah in po vseh naših skupnosti. Nekateri predlagajo, in tudi jaz se bom pridružil tej pobudi, da bi naslednje leto, da bi to leto solidarnosti podaljšali še na naslednje leto in s posebnim poudarkom na družbeni pravičnosti v duhu socialne okrožnice Benedikta XVI.
ljubezen v resnici in vseh drugih pomembnih dokumentov z področja katoliškega družbenega nauka. Izjavo, ki jo danes predstavljamo, je torej treba vzeti v tem širšem sklopu prizadevanj katoliške cerkve, da sodelujemo pri reševanju težkega stanja, v katerem smo. Seveda se zavedamo meja, ki jih ima takšna izjava. Vemo, da zaradi te izjave ne bo jutri takoj nekaj boljše. Kajti problem je velikanski. Gre za problem krize vrednot v sodobni družbi in tudi v slovenski, ki je celo v primerjavi z drugimi družbami v naši soseščini v kakšni točki, v marsikateri točki celo na slabše. Ta izjava je samo en prispevek, namenjen nam vsem, tudi nam v cerkvi. Poseben podarek je na pravni državi, se pravi na vladavini prava in dobrih, pravičnih zakonov, katerih namen je pospeševanje občega dobrega. Sam ugotavljam, da je ta izraz obče dobro ali splošno dobro, ki je zelo pomemben v družbeni teoriji, v teoriji o državi, kajte samo obče dobro daje legitimnost države, da je ta izraz v našem besednjaku, ki ga pri nas uporabljamo v javnih glasilih ali kjerkoli že, zelo redek. Se pravi, kako da se ne zavedamo tega pomena občega dobrega, to je tisto dobro, ki je za vse državljane in ne samo za nekatere. In je seveda v razpravah o družbeni pravičnosti pojem občega dobrega odločilen. Prav tako je za naš trenutek izredno nevaren fatalizem. Ravno te težke razmere marsikoga navajajo na misel, vse se ne da nič narediti. Neka pasivna vdanost, kakor da ni mogoče nič narediti, ta občutek. Res je hudo in posameznik se čuti šibkega. Vendar ne smemo ostati križem rok ali iz kakršnihkoli razlogov molčati in prepustiti, da gredo stvari naprej. Ker smo se želeli izogniti vsaki politični instrumentalizaciji te izjave, smo počakali na konec lokalnih volitev, četudi smo to izjavo sprejeli na seji Komisije pravičnost in mir že 30. augusta letos. Že pred tem letom dni pa smo tudi omenili potrebo po novem družbenem dogovoru. Ta izraz je zelo zahteven, zelo širokopotezen. Družbeni dogovor je nekaj zelo širokopoteznega. Vendar se dejansko vedno bolj kaže potrebo po nekem temeljnem širokem soglasju in tudi zavezujoči odločitvi za tiste temeljne vrednote, družbene vrednote, ki nam lahko zagotovijo narodni obstoj, pa tudi vsestranski napredek. Tudi k temu želimo spodbuditi s to izjavo. Hvala lepo. Tako, gospod Raškov, se prav lepo zahvaljujem za te besede predstavitve. Sedaj pa lepo vabim gospo Jožico Oličen, da nam predstavi pomen te izjave stališča socialne odgovornosti. Namreč gospa Ličen je članica koprske škofijske Karitas. Hvala lepa in prisrčen pozdrav vsem skupaj. Kot članica Komisije pravičnosti mir, še bolj pa kot 20-letna sodelavka, poudarjam sodelavka prostovoljka Karitas, želim povedati, da se skupaj z našimi sodelavci dnevno srečujem z ljudmi v stiski. To niso razne statistike, to niso papirji, to so živi ljudje, ki jih srečujem. Če so pred leti prihajali po pomoč v glavnem bolni in slabotni, veliko je bilo tudi priseljencev iz republik bivše skupne države, ki niso imeli razvite socialne mreže, se to v zadnjih letih bistveno spreminja. Prihajajo zdravi in za delo sposobni ljudje.